Pravljični kotiček z Diano na Timi, Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za novo dogodivščino. Tokrat vam preberem pravljico z naslovom Žrebiček junak in čarobni korak. Nekje je dežela, kjer ustavi se čas. Dežela čarobna in pravijo kras. In prav v tej deželi so neke noči v življenje pogledale črne oči. V hlevu, kjer konjska se družba je grela, žrebička dobila, kobila je bela. A glejte to čudo, vsak vidi lahko, da črn kot zlodej, konjiček je to. Oh, kakšna sramota, pripomni kobila, ki ravno vstajo je nos pomolila. Žrebičkova mama grdo jo pogleda. Kako ste osorni, predraga soseda? Poglejte, to fantje, da takega ni, na drobnih nožicah že trdno stoji. A kakšna je barva, kobila ne neha, prav nič plemenita, prej vredna posmeha. Rjava je zlata in siva srebrna, a kot konjska figa, ta barva je črna. Tako je žrebiček okusil že rano, da malo veselja v srce mu bo dano. Nobeno se žrebe z njim noče igrati, nihče z njim veselo ne skače po trati. Edina, ki malčku naklonjenost vrača, ki veter že dolgo in liste obrača, je lipa visoka, debela košata, z modrostjo in znanjem izjemno bogata. Vsak dan gre žrebiček vzdolž drevoreda, skrivaj, da ne vidi ostalega čreda. Mogočno drevo ga prijazno pozdravi in z listjem ga nežno poboža po glavi. V uho o deželi mu bajke šepeče, v tančico skrivnosti vse zgodbe obleče. O škrapljah, vrtačah, ponorih v tleh, ki žejo gasijo si v vročih nočeh. O zmaju iz jame žrebičku pove, da kamni so dali deželi ime. O buri, ki z roko ledeno primaže klofuto prav vsemu, kar se ji prikaže. Pod lipo žrebiček si krajša vsak dan, a žalost si skuša pregnati za manj. Ko neke noči proti hlevu se vrača, zadane ga nekaj kot težka gorjača. Potem, ko mu sprva ni čisto nič jasno, spozna, da se srečal je z burjo zloglasno. Ta strašno zatuli, del plota vzame in hlevu še spotoma strešnike sname. V žrebička zažene z vso se močjo, odločna, da s pišem zvrnila ga bo. A trdna kopitca se vkopljejo strumno, upira žrebiček se vetru pogumno. Tako se borita vsak svoje strani, potem pa na lepem se burja umiri. Zasopla se čudi, od kod ta pogum, kopita kot kamen, ta volja, razum. Poslušaj me, mali, ker nisi kot vsak, podarjam ti vetrov čarobni korak. Zapihala znova je v črno mu grivo, žrebiček poskočil, pozdravje igrivo. So leta minila, konjiček je rasel, pod lipo v družbi se burje je pasel. Lahkotno kot ptica je plesati znal, pri skoku v zrak se dotikal ni tal. Z zavistjo je gledala konjska elita, kako so nad zemljo lebdela kopita. Nazadnje mu burja, sapo srebrno, z dlake odpihnila, barvo je črno. Bleščeči zdaj v belini nekdani se vranec, mu lipa je dala ime lipicanec. Ali veste, da lipicanci vedno pridejo na svet temni in kasneje osivijo zaradi posebnega gena sivenja? Da so nadarjeni in močni lipicanci sposobni prikazati zelo zahtevne skoke, na zadnje noge in z vsemi 4 nogami v zrak, kar imenujemo
šola nad zemljo. Da je lipicanec dobil ime po vasi Lipica, vas pa po drevesu lipi, ki je rasla na vrhu lipiškega griča. Da ime Kras izvira iz korena kara, kar je v predindoevropskem jeziku pomenilo kamen. Da so ljudje včasih, ko so še verjeli, da v jamah živijo zmaji, človeške ribice imenovali zmajevi mladiči. Da je burja zelo močan severni veter, ki lahko lomi veje, podira drevesa, ovira promet in odkriva strehe, zato so na Krasu lete obtežene s kamni. Ali veste, da so škraplje razpoke, ki jih na površju apnenčastih skal napravi voda? Da so vrtače lijakaste okrogle kotanje, na dnu katerih so pogosto obdelovalne površine. Da je ponor odprtina v kraških tleh, v katero izginja voda. Če vsega tega niste vedeli, no, zdaj veste. Knjiga Žrebiček, junak in čarobni korak nam je postregla s krasno zgodbo o lipicancu, pa še naučila nas je marsikaj novega. Zdaj pa je čas, da zaprete oči, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in sladke sanje.